Tudi versko je država zelo pestra, prevladujejo pa muslimani in kristjani. Dobra četrtina prebivalstva pa še vedno prakticira tradicionalna afriška verstva, katerih običaji so še vedno močno usidrani tudi pri drugih. Tako se mnogi še vedno zatekajo k vračam ter celo žrtvovanjem. Čeprav skuša oblast to izkoreniniti, ponekod še vedno žrtvujejo tudi ljudi, še posebej posebneže. Kljub morebitnim nasprotnim prepričanjem pa prav vsi globoko spoštujejo misionarje, saj ti poleg oznanjanja evangelija skrbijo za izobraževanje tako duhovnikov kot laikov, ter gradijo cerkve in infrastrukturo za nadaljnje delo domačih duhovnikov. Sestra Donata, po rodu Italijanka, denimo vodi bolnišnico, specializirano za zdravljenje okuženih z bakterijo Boruli ulcer, ki se nahaja v onesnaženih stoječih vodah in tako nudi brezplačno pomoč obolelim. V barakarskem naselju sestre gradijo šolo za otroke iz barak, ki jim bo nudila osnovno izobrazbo. Slovenski misionar Pavel Bajec vodi izobraževalni center Betel za katehiste iz vse države, Slovenca Ivan Bajec in Janko Kosmač pa upravljata župnijo s preko 50 podružnicami. Ker vsako lahko obiščeta le nekajkrat v letu, ta dogodek predstavlja pravo praznovanje za celotno vas. Če pa misionar seboj pripelje še brate iz svoje dežele, je slavje še toliko bolj veličastno. Mnogi gostitelji bi se lahko zgledovali po gostoljubju, ki ga znajo gosto izkazati domačini na slonokoščeni obali. Vsa vas pripravi pestro paleto jedi, tudi preden se jih domačini sploh dotaknejo, počakajo, da gost z obedom popolnoma zaključi. Ko napoči čas slovesa, pa gosta celo obdarijo. Stisk roke z vsakim človekom, ki ga srečaš v vasi, je za vsakega gosta obvezen. Žal pa gostoljubnost ni edino, kar država potrebuje za razvoj, ki tu pogosto naleti na premnoge ovire. Že miselnost domačinov je velika ovira, saj okolje, kjer narava obrodi sadove skozi vse leto, človeka ni prisilila v ekonomsko razmišljanje in inovativnost kot potrebo za preživetje. Mnogi tako živijo iz dneva v dan in kadar so dobrine pri roki, ne čutijo potrebe po shranjevanju le-teh. Mnoga sredstva se tako porabijo neracionalno in za manj pomembne stvari. Marsikdo bi se začudil, koliko se porabi za ličenje in umetne lase, minute telefonskih pogovorov in zabave, medtem ko so mnoge osnovnejše dobrine pogosto bolj zanemarjene. Ljudje imajo tu drugačne vrednote in drugačne vrednostne sisteme. Razvoj pa ovira tudi sama kultura in z njo tradicionalna religija, ki za vsako naravno nesrečo in bolezen poišče krivca, tako imenovanega čarovnika, ki naj bi bil kriv za nesrečo. Najpogostejši kandidati za tovrstne razglasitve so ljudje, ki izstopajo, pa naj bodo to ljudje z določenimi zdravstvenimi težavami, ali pa tisti, ki so kaj dosegli, saj marsikdo takoj posumi, da so to dosegli s čarovnijo. Marsikdo zato rajši živi v varni bedi, kot da bi si ustvaril boljše življenje. Danes so mnoge prakse sicer prepovedane in jih izkoreninjajo. V preteklosti so denimo v sosednji Burkini Faso otrokom ob rojstvu rezali simbol svojega plemena, ki mu ostane za vse življenje. Razmah industrije in podjetništva zavirajo tudi ceste, ki so iz najboljših v Zahodnji Afriki postale neozdrževane nekdanje najboljše ceste, ob njih pa stotine vojakov, ki naj bi sicer skrbeli za mir, vendar od potnikov, še posebej tistih z blagom, radi poberejo dodaten zaslužek, korupcija pa obvladuje tudi večino drugih višjih struktur. Oviro predstavljajo tudi neskončni birokratski postopki ter sorazmerno visoke cene vode in energentov, za nameček pa še kot delavci domačini veljajo za nezanesljive in slabo delovno storilne. Nestabilne razmere in vse preomenjene ovire pa predstavljajo problem tudi razvoju turizma. S kilometri peščenih plaž ima slonokoščena obala zanj dober potencial, a kaj ko je vojna pregnala še zadnje turiste. Tropskega deževnega gozda ter tipične afriške flore in faune skoraj da ni mogoče več videti, mnogi vodotoki so onesnaženi, smeti ležijo na vsakem koraku. Krokodilci v Gran Bassamu s težavo najdejo dovolj turistov za prodajo svojih izdelkov,
Hotel ob rajski plaži v Gran Berebiju na zahodni obali pa je že več let zaprt. A kljub vsemu se stvari že obračajo tudi na bolje. Tukajšnje podnebje omogoča obilno rastje in to skozi vse leto. 34% svetovnega trga kakava še vedno obvladuje slonokoščena obala, ki ostaja prvi svetovni pridelovalec. Oblasti težijo k predelavi kakava doma in izvozu kakavove mase na mesto zrn. Svetovno povpraševanje po kavčuku še vedno presega ponudbo letega in ne kaže, da bi se zadeva v kratkem obrnila. Kavčuk pa prinaša domačinom zelo dober zaslužek. Zanimivi so tudi pridelki, kot so kava, ananas in drugi, ki uspevajo skozi vse leto, prihajajo pa tudi nove rastline, ki obrodijo še bolje. V državi že velja pravilo, da kdor poseka en hektar gozda, mora zasaditi 2 hektarja, izvoz nepredelanih hlodov pa je prepovedan. Tukaj jih vsaj še razžagajo. Pristanišči v Abidžanu in San Pedru sta okna v svet tudi za večino sosednjih držav, načrtuje se gradnja železnice, širitev pristanišča. Država ima še vedno neizkoriščena mnoga rudna bogatstva in tudi nafto. Slonokoščenci so danes pred odločitvijo, po kateri poti želijo oditi v prihodnost. Je to pot sprave, narodne enotnosti in sodelovanja med vlado in opozicijo, ki trenutno zavrača kakršnokoli sodelovanje, ali pot novih spopadov, obračunavanja in obstreljevanja. Pot v svobodi mišljenja, inovativnosti in premišljenem gospodarjenju, ali ujetosti v staro tradicijo, ujeto v čarovniške obrazce. Pot skrbi za okolje, ki bo omogočila preživetje danes ogroženim vrstam, domačinom prinesla lepše življenje in privabila turiste, ali nadaljevanje odlaganja odpadkov vse povprek. K znanju in odgovornosti ali brez glavi porabi. Potencial je tu, potreben je trud in sedaj so na potezi slonokoščenci, da se odločijo, ali ga bodo uresničili.